Kdo so ljudje, ki vzdržujejo ter gradijo in oblikujejo nove in nove etaže zgradbe, ki rečemo lovska družina? Da, ljudje smo tisti, ki pišemo 70-letno zgodovino društva, ljudje smo tisti, ki smo zaradi svoje ljubezni do narave in živih biti, ki v njej živijo, zaradi pristnih in poštenih odnosov med njimi, postali lovci, ter so zavedno zapisali zeleni bratovščini. Ne smemo pozabiti na lovo kinologijo v naši lovski družini. Naši člani vodniki lovskih psov, namreč posedujemo kar 19 lovskih psov, kar je za 33 članski kolektiv izjemno fenomen. Popasno prevladujejo goniči, sicer pa dva šarilca, dva nemška lovske terjerja, jazbečar, in pa kratkolaki nemški ptičar, en vodnik z bavarsko krvosledko uspešno opravlja izdelovanje krvne sledi. Tudi lovsko strelstvo je eden izmed močnejših zastopanih panog v naši lovski družini, posebno če gledamo dosežene rezultate. Zadnjih 10 let smo člani naše lovske družine redni zmagovalci izbirnih tekem na nivoju zveze lovske družine, tako v ekipni kot posamezni konkurenci. Smo tudi ena redkih lovskih družin, kjer 2 do 3 člana oziroma veteran dosegajo zahtevano normo za nastop na državnem prvenstvu Lovske zveze Slovenije. In da bo mera polna, se lahko pohvalimo, da iz naših vrst izhaja član, ki že vrsto let zastopa slovenske barve oziroma Lovsko zvezo Slovenije na Evropskem strelskem prvenstvu. V zadnjih nekaj letih smo veliko dela posvetili tudi delom v sadu. Tam smo kupili dober hektar zemljišča, en del smo namenili za strelišče, ostalo pa za lovske objekte, kot so prostostoječa preža, krmna niva, kaluža, rov za lisico, shrambo za krmo in tako naprej in tako naprej. Zato, dragi lovci, člani je še biti prestižni. Hvala in zahvala vsem, ki kakorkoli s svojim delom pripomorete, da lovska družina deluje na tako visokem nivoju. Predvsem v času, ko prostovoljno delo izginja in v času, ko marsikdo težko nameni ulico ali dve za uspešnejše delovanje društva. Tudi v bodoče ostaja največja naloga šentviških lovcev skrb za divjad in okolje, v katerem ta živi. Vsa dela bomo še naprej izvajali brezplačno, saj največja nagrada, ki se lovec živi krepka, vitalna in številčna divjad. Lahko smo ponosni na prehojeno pot, kakor smo ponosni, da smo lahko krajani Šentvida in okoliških vasi, hkrati tudi občani občine Ivančna Gorica. In če sem nekje na začetku tega nagovora citiral prvo kitico dobrih 100 let stare pesmi, mi dovolite, da za konec citiram še zadnjo 33. kitico, ki pravi takole. Naj bo kronika končana in bodočim lovcem znana. Ko lovili bodo mladi, postali šegi in navadi. Lepa hvala. Za glasbeni prispevek današnjemu praznovanju so fantje in možje lovci povabili ženski pevski zbor Vidovo. Šentvičani imamo prepevanje tako rekoč v genih. In kje so ti geni zbrani najlepše in najboljše,
kot v toplini in nežnosti ženskih glasov. Sem tudi jaz odkril, da pravzaprav o lovstvu vem veliko premalo. Druži nas precej stvari, ampak tisto glavno, kar nas druži, pa je ljubezen do čistega okolja, ljubezen do živali in seveda do našega okolja, v katerem prebivamo. In ravno na teh področjih vsi skupaj v zadnjem času v občini Ivančna Gorica kar veliko delamo. Za konec bi rad ponovno opozoril, da je v naši občini prijetno in domače. To ste najbrž slišali že večkrat in to res drži. Prijetno in domače je zato, ker se tako tudi počutimo in ker zato veliko naredijo vsi, ki tukaj živijo, ali pa velika večina. No in tudi lovska družina Šentvid je ena izmed takih. Jaz bi se rad lovcem ob tej obletnici zahvalil in jim podelil spominski kovanec prijetno domače, ki ga kot župan podeljujem tistim, ki so res zaslužni za to, da je v naši občini prijetno in domače. Prosim starešino, če pride in ta kovanec prevzame, bom vesel, če ga boste dali med svoje številne priznanje. Zdravniku samo lepa hvala. No, to pomeni, da je vesel najbrž in da ste vesel tudi vi. Jaz sem vesel sem tudi jaz. Da je moč družbe odvisna od sodelovanja in vsi vemo, da z medsebojno pomočjo in skupnim delom odkrijemo najboljše poti za doseganje ciljev. Lovska družina Šentvid je del organizacije z imenom Lovska zveza Slovenije, ki na državnem nivoju skrbi za sistem delovanja lovcev pri nas. Danes je z nami njen podpredsednik Ivan Malešič, ki ga vabim k besedi. Spoštovani šentviški lovci,
spoštovani starešina Dušan Puš, spoštovani župan gospod Dušan Strnad, spoštovani gosti. Danes sem med vami, to je imenu Lovske zveze Slovenije, prisostujem vašemu jubileju in s tem simbolično pokažem, da osrednja slovenska lovska organizacija ceni vaše delo in podpira vaše napore. Tako kot je Dušan Puš lepo opisal zgodovino lovstva v teh krajih, ima tudi zgodovina slovenskega lovstva čestitljivo zgodovino. O slovenskem lovstvu lahko govorimo šele od leta 1907, ko je nekaj narodnozavednih Slovencev ustanovilo Slovenski lovski klub, ki se je 1909 preimenoval Slovensko lovsko društvo. V skladu z omenjenim poslanstvom že 70 let živite tudi lovci lovske družine Šentvid pri Slični in zato upravičeno uživate ugled tako v lovski kot tudi nelovski javnosti. Ob vašem jubileju vam v imenu Lovske zveze Slovenije in v osebnem imenu iskreno čestitam ter vam želim pri vašem nadaljem delu veliko uspeha in ker smo lovci tudi dober pogled. Imam pa še eno prijetno dolžnost, namreč Lovska zveza Slovenije ob 70-letnici organiziranega lovstva podeljuje posebno priznanje lovski družini Šentvid za prispevek varstvu narave in gojitvi divjadi. Prosim starešino Dušana Puša, če prevzame to priznanje. Saj nihče na tem svetu ne more živeti, delovati in uspevati sam. Vsi potrebujemo za svoje delovanje človeka, ki zna svetovati, človeka, ki brez besed poprime za delo in pomaga, človeka, ki interese družine in družbe postavlja pred lastno udobje. Hvaležnosti je torej namenjeno naslednje dejanje. Starešina lovske družine Šentvid Dušan Puš bo zdaj podelil posebne plakete lovske družine Šentvid. Z njimi lovska družina izraža hvaležnost in veselje, ker je ta svet kljub vsemu še poln dobrih, plemenitih, požrtvovalnih in srčnih posameznikov in skupin. Vse dobitnike plakete vabim, da se nam pridružijo tukaj na slavnostnem prizorišču in da po prejemu plakete za hip počakajo na slavnostno fotografijo. Plaketo lovske družine Šentvid prejme župan občine Ivančna Gorica, Dušan Strnad. Plaketo lovske družine Šentvid prejme tudi Zveza lovskih družin Zasavje. Plaketo lovske družine Šentvid prejmejo tudi lovska družina Šmartno, lovska družina Velika Loka, lovska družina Veliki Gaber, lovska družina Krka, lovska družina Ivančna Gorica, ter družina Medved, in podjetje Agrograd. Ponosni na okroglo obletnico in polni načrtov za prihodnost pa imamo danes priložnost za iskreno praznovanje in druženje lovcev, pa tudi naših družinskih članov. Zato smo povabili Sandija Podlesnika, ki zares ve, kaj je družina. Danes nam bo zaigral in zapel svojo lastno skladbo z naslovom Sandi ti ti. Potem pa nam bo Matic Hribar zaigral še skladbi Poštar in Veseli Ribančan. Tole pesem je po starata spisal, sam morate fes poslušati, da te zastopil, za kva se gre.
Živela sta Adam pa Evca na gdaj, o vrtu prelepem imela staraj, a tega pa nikdo zvedel to ni. Da Sandi se mali enkrat porodi, ko krst so nesli mehaja to tu. Botri so rekel na zdravje juhu, pa rekel so djal, da velik gospod. Pustil sem pa mečken, navihan falot. V šola sem hodil, sedem dolgih je slet. V klopci ta prv sem moral sedit. Pa učitelj me vprašal, Sandi ti. Povej mi, kje šiška leži. A Sandi je zviti, se v mislim zdaj to. Na hrastovi vejci se šiška dubo, pa učitelj me vprašal, nič več meni, ki je videl, da v glavci preveč manj soli. Na našem podu pod ganc je bilo, da strah in pa groza povedat ni bilo. Moj očka pod gancem je strupa dajal, pod gance pa miši pa le ni pregnal. A zviti je Sandi, se v mislim zdaj to. Pržgal sem že plinko, pa sem jo vtaknul samo. Zgorela je bajta se, kar je bilo hiš, zraven pa tudi pod gance pa miš. Z očetom sva enkrat v Ljubljana prišla, pod Pivoli afence gledat sva šla. Zagledam gorilo, pa pravim tako, oh, očka, poglejte no, to afno grdo. Ah, očka, pa pravijo Sandi ti, ta afna je bolj kunštna, kot smo mi vsi. Drkšajcem pa kunštn, to vsak dobro ve, saj Sandi je moje, to krstno ime. Thank you.
Prizorišče vabim predsednika starešino lovske družine Šentvid Dušana Puša in podpredsednika Lovske zveze Slovenije Ivana Malešiča, da podelita priznanje. Najprej podeljujemo znak za lovske zasluge. Znak za lovske zasluge prejmejo Marko Dremelj, Blaž Kastelic, Franc Kastelic, Marko Kavšek, Darjan Krištof, Gorazd Cinjur, Marko Puš, in Roman Hribar. Nadaljujemo s podelitvijo zlatega znaka za lovske zasluge. Zlati znak za lovske zasluge torej prejmejo Jože Duša, Janez Gašperšič, Peter Kutnar, Matej Lah, Franc Miklič, Boštjan Mostar, Sandi Podlesnik, Ciril Seran, in Dušan Puš. Podelili bomo še tri priznanja z naslovom Red za lovske zasluge druge stopnje srebrni. Red za lovske zasluge druge stopnje prejmejo Janko Benac, Štefan Bregar, Valentin Verčič. Zdaj pa bomo podelili še priznanja Kinološke zveze Slovenije. Priznanja bodo podeljevali Darko Grošelj, predsednik Lovsko-kinološkega društva Zasavje, Matej Lah, kinolog lovske družine Šentvid in Dušan Puš. Srebrni znak Kinološke zveze Slovenije prejmejo Janez Bizjak, Blaž Kastelic,
Alojz Miklavčič. Marko Puš. Anže Selan. Gorazd Cinjur. In Franci Vidmar. Podelili bomo še zlati znak Kinološke zveze. Zlati znak prejmejo Ciril Selan. Zdravko Verčič. Peter Kutnar. Boštjan Mostar. In Dušan Puš. Gospod Župan. Desetletnico svojega delovanja, istočasno bomo rekel, iz statistike pa to vidimo, da je v LKD Zasavju je ta lovska družina po številu psov na število članov nekje ena vodilnih v Zasavju. Trenutno sem tudi predsednik Komisije za odlikovanja pri Kinološki zvezi in tudi v imenu Kinološke zveze vsem odlikovancem čestitam in želim še naprej tako uspešnega delovanja. Hvala. Naziv častni član lovske družine Šentvid podeljujemo Janku Benancu. Janko Benac je član lovske družine od leta 1956, natančneje je član že 60 let, 2 meseca in 28 dni. Funkcije je v lovski družini opravljal od leta 1962 pa do leta 2010. Bil je blagajnik, starešina, tajnik, gospodar, član nadzornega odbora, član gradbenega odbora pri izgradnji lovskega doma. Za njegovo delovanje v lovski družini je značilna predanost, ki predstavlja način življenja. Vse življenje je izjemno odgovoren, zanesljiv in ustrajen, o čemer priča tudi dejstvo, da se še danes pri 86 letih redno udeležuje skupnih lovov in redno zahaja v njemu tako priljubljeno kočo v Gojanskem. Lovska zveza Slovenije ga je odlikovala z naslednjimi priznanji. Znak za zasluge, red za lovske zasluge tretje stopnje, danes je prejel še red za lovske zasluge druge stopnje. Lovska družina Šentvid se Janku Benacu za ves trud, prizadevanja in opravljeno delo iskreno zahvaljuje in mu danes po sklepu upravnega odbora lovske družine Šentvid podeljuje naziv častni član lovske družine Šentvid. Zahvala, spoštovani starešina lovske družine Šentvid, prisotni Dušan Puš in zastopnik Zveze lovski družin. Iskrena hvala za podeljena priznanja in pohvale za moje delo in delovanje v Šentvidski v 70-ih letih dobi članstva v naši lovski družini. Kakor je navedeno, sem član naše družine od leta 56 in v tem času sem opravljal razne društvene funkcije, kot je starešina, tajnik, blagajnik in sem veliko pripomogel za obstoj in ugled lovske družine Šentvid Vestični. Posebno se zahvaljujem županu občine Ivančna Gorica, ki se je udeležil našega praznovanja, kakor tudi zastopniki sosednji lovski družin in vam
in vsem članom sosednji lovski družin in delim prijetno počutje na našem prelepem lovskem domu, ki smo ga zgradili na tem hribčku v bližini Grajžareve domačine. Na koncu sledi tradicionalni lovski pozdrav, dober pogled. Drage žene lovcev, drage žene lovcev današnjih slavljencev, 33 jih je, ki so del svojega srca in življenja zapisali lovski družini Šentvid. In kdo bi jih poznal bolje kot ve, ki morate na račun lovskega življenja imeti včasih kar precej dobre volje, razumevanja in potrpljenja. Na tem mestu vam vaši možje želijo izraziti iskreno hvaležnost za vse to. Predvsem pa obljubljajo, tako so zatrdili in lovska obljuba menda resnično drži, da ne bodo spreminjali vašega bioritma in da bodo še naprej enkrat aprila izginili v hoste na srnjaka in do pozne jeseni zamujali na nedeljska kosila zaradi jesenskega lova. Z majhno pozornostjo želijo izreči zahvalo za vašo potrpežljivost in sprejemanje. Zato vas, drage žene, naprošam, da se nam za trenutek pridružite tukaj na prizorišču. Rožice vam seveda prinašajo otroci iz teh čudovitih, razumevajočih zakonov. Sosedne družine kot povratene družine, želim vam veliko uspehov v lovu in v bodoče in bi prosil, da Dušan se mi pridruži ob tej priliki, da mu izročim eno skromno darilo in da še naprej se imate lepo. Naprej ponavljal še te tretjič. Lepa hvala in to je to. Ker sem ravno besedo, bi še upravičil predsednika Zveze lovskih družin Zasavje, Tomaža Trotovška, in me je prosil, da vam povem ene par misli mogoče. Spoštovani člani lovske družine Šentvid pri Stični, spoštovani gostje, z današnjim praznovanjem zaokrožate spoštljivo obdobje dela in delovanja vaše družine. Medtem, ko ste z mislimi morda še v preteklosti, se s pogledi zazirate naprej v prihodnost. Vztrajnost in ustvarjalnost sta bili vodili vašega dosedanjega dela in vztrajnost, ustvarjalnost in izkušnje bodo tudi porok uspešnega udejanjanja nadaljnjih ciljev in idej. Za ohranitev dobre lovske družine je več dejavnikov, čas, izkušnje njenih članov in predanost lovske organizacije. Zato je, ne glede na vzpone in padce, vaša lovska družina lahko upravičeno ponosna na 70-letno delo in lovsko tradicijo. Nadaljujte delo vaših dobrih prijateljev, lovski organizaciji predanih lovcev. 70-letne izkušnje ter potrebno strokovno znanje v lovstvu kažejo na to, da ste uspeli ohraniti živalsko raznolikost v lovišču. Delo vaših lovcev bo temeljilo na ohranjanju in varstvu divjadi, naravnega bogatstva in ljudem čistega okolja. Ne le delo v družini, ki ga ni bilo malo, z vso to vnemo, idejami in izkušnjami ste se vse skozi vključevali tudi v dogrojevanje zasavskega lovstva. Zato mi, spoštovani, dovolite, da vam ob tem spoštljivem jubileju vaše družine iskreno čestitam tudi v imenu organov Zveze lovskih družin Zasavje in seveda tudi v svojem imenu in zahvalo za dosedanje sodelovanje in želji po nadaljem sodelovanju. Iskrene čestitke tudi dobitnikom priznanj in odlikovanj, vsem pa želim prijetno praznovanje še naprej. Hvala lepa.
Danes je za člane lovske družine Šentvid zares poseben in resnično prazničen dan. Za nekaj časa bomo pozabili na vsakdanje skrbi, si oddahnili od naglice in številnih dejavnosti, ki polnijo naše dneve. Zato se organizatorji iskreno zahvaljujejo sponzorjem, pri katerih želijo še posebej izpostaviti zahvalo občini Ivančna Gorica, Cvet Marketu Žurga, Divjačini Meglen in podjetju Agrograd. Za nekaj časa bomo torej v ospredje postavili še tisto, kar lovcem veliko pomeni. Predvsem pa se bomo trudili, da bo lovska družina Šentvid družina, kjer si med seboj pomagamo, kjer sledimo skupnim ciljem in se znamo tudi poveseliti, tako kot danes. Zato nikar ne hitite domov, ampak praznujte z nami. Peter Kutnar je za vas pripravil zanimivo projekcijo fotografij, ki si jo lahko ogledate v lovski koči. Za zabavo bo poskrbel domači ansambel Hec, za hrano in pijačo pa samo postrežni bife naše lovske družine. Ko se boste najedli, pa bo Dušan srečna tarča, sladka tarča. Slepa tarča in sreče lov. Sladka tarča. Skratka, zaključili pa bomo tako, kot smo začeli, z glasbo zasavskih rogistov, ki naj vas s pesmijo Zeleni gost povabijo k današnjemu druženju in veselju in slepi tarči. Ti si jedina, srci si začarala mi.